ti si že kar nekaj ekip vodil, kar nekaj ekip si postavil, tudi zdaj imaš izjemno ekipo v Taji, oziroma Mata v Taji. Pa me zanima, kaj bo pa recimo vama pomembno, oziroma tebi, ko sta sestavljala ekipo, kaj si iskal, kakšne lastnosti? Mm-hmm. Torej, na začetku se je tako malo viš, pa je bilo pa hitro jasno in postavil sem eno ključno pravilo in to je bilo, da je več kot 50% ali recimo 60% pomemben culture fit, to pomeni, da nekdo paše v ekipo, 40% pa dejansko znanje. Dobrodošli v podcastu Beyond Leadership, kjer gostimo izjemne posameznike in odkrijemo nove dimenzije vodenja in njihove talente in recepte za uspeh. Z mene je danes en zelo, zelo poseben posameznik. Jaz bom njemu rekel, da je serijski podjetnik, ustanovitelj večjih podjetij, tako da lepo bo za enako. Žuva. Zdaj, preden greva pogledati tvoje izjemne dogodivščine, ko si kreiral kar nekaj uspešnih zgodb, bi te rad našim poslušalcem predstavil, da bo sploh vedel, kakšne dimenzije imaš, ki si res fantastičen. Zdaj, ti si serijski podjetnik že z dvema uspešnima prodajama, si soustanovitelj večjih podjetij, med tem marketinške agencije, agencija 101, kjer si bil direktor, Startus skupine kot nosilec vrednih znamk Salesation, nautični tečaj Pikasi, ki je v bistvu ena največjih nautičnih šol v regiji in si jo tudi uspešno prodal, potem pa tudi jezikovna šola, jezikovna akademija in pa nedavno tehnološke podjetje Taja International, ki pa je tudi ena zelo zelo izjemna zgodba in se bova dotaknila. Za ta bo že več kot 15 let delovnih izkušenj z vodenjem večjih organizacij in pa podjetij, ter tudi vodenje startupov. Zato tudi svetuješ in pomagaš raznim ekipam pri projektnem managementu, razvoju strategij in rasti podjetja. Imaš izkušnje tudi v mentoriranju podjetij, si tudi mentor pri Startup Slovenije in med drugim si studio 404 z blagovnimi znamkami Apollo in Space and Voices ter ekipi, ki stoji za platformo Kuljo, tudi veliko pomagal in svetoval. Si strasten nedelavec, ki jadra oziroma pelje jadra, si peljal jadra že več kot 500 ljudi, wow, si avtor 4 učbenikov za nautiko in pa dobro delaš v ekstremih, rast ali kriza, tako da to absolutno bo pandemija tudi beseda. Izkušen si tako v hitro rastočih podjetjih, kot v insolventnih podjetjih in pa vodenje je tvoja velika strast. Si tudi član Rotary kluba, opravljaš tudi spit Združenja nadzornikov Slovenije in pa imaš tudi licenco za nepremičninskega agenta. Tako da, wow, odkje je taka energija? Hvala, naravno reči, da si res temeljito raziskavo zgleda naredil, obrnuti se v Google za vse te podatke, še sam, da je pozabil na kakšno stvar. Drugač pa energija, ne vem, motivacijo sem imel že kar nekaj časa veliko, v drugem razredu se spomnim učiteljica vprašala, kaj kdo bo, pa sem edini v razredu rekel, da bom direktor, pa so se mi takrat vsi smejali. Hudo. Drugač pa predvidevam, da motivacija pride iz nekega pomankanja trpljenja, ker po mojem je moje otroštvo, ki sva z mamo sama živela, zelo revna in verjetno sem takrat razvil neko dodatno motivacijo, ki me žene še danes in kar ne pojenja. Dobro. Zdaj, moje prvo vprašanje izmeri, ker si zelo inovativen pa podjeten, jaz sem tudi podoben, če bi se mi dva srečala v gimnaziji, kakšen si bil? A si bil že takrat tak, da si rekel, wow, jaz hočem postaviti samoroga, unicorna, ker si na zelo, zelo dobri poti? Ja, takrat moram reči, da sem še odraščal. Nekako sta bila dva dela moje osebnosti prisotna. En del je bil ta najstniški, ker moram reči, da sem relativno pozno odrastel kot marsikater fant, kasneje odraste. Tako da sem bil problematičen, torej tri letnike srednje šole sem bil kar pred izključitvijo zaradi števila neupravičenih ur. Sicer sem seveda srednjo šolo uspešno opravil, ampak sem bil problematičen v tem smislu. Sem pa že takrat čutil to podjetniško žilico, pa začel delati, začel sem v srednji šoli za preprodajo CD-jev, ki sem dal novo iz Napsterja, glasbo, tako da takrat se je to že kazalo. Samo sem mogel odrastel, je bilo pa takoj, ko sem nastopil s faksom, se je pa to pokazalo. Tako da sem bil pravzaprav, ko sem letnik 83, spomnim se prve dve leti edini na vseh predavanjih s laptopom, ker ga takrat še nobeden imel na predavanjih in večino predavanj sem delal, pravzaprav odgovarjal na maile in že delal prvi biznis. Deva se dotakniti, to tako vprašanje razmeriti. Se pravi, ti si mentor večjim startupom, imaš trenutno izjemno podjetje Taja International, ki ima res zelo, zelo uspešno zgodbo.
kako ti vse uspe, kako se ti organiziraš, se v nedeljo prepravaš, plan za naprej, se vsak dan prepravaš za naslednji dan, vem, da ti tudi zelo zgodaj vstajaš, da nam opiš tvoj urnik, pa kako se organiziraš. Mm-hmm. Predvsem najprej vse iz motivacije. No, učinkovitost je ena izmed mojih osrednjih tem in skušam biti pri vseh stvarih zelo učinkovito, da so moji sestanki vedno kratki, vedno hitri. Drugače pa jaz sem v tem 5M klubu, kar pomeni, da ostajam o 5 zjutraj, ampak je tako, da jaz grem takoj delati, v smislu, da najlažje se zbudim, da ostanem, se oblečem, grem v avto in se pravzaprav do pisarne že zbudim, sem v 50 minutah že z računalnikom in delam. Zjutraj, ugotovo sem se jutrajni človek. Tako da, marsikdo me potem vpraša, kako zmoreš, ampak hodim ob 10 že spat, neč kasneje, to pomeni, da pravzaprav spim ali pa delam v tem smislu enako kot ostali, samo da imam jutrajni cikl. In to moš pa sebe spoznati, eni ljudje so večerni, eni so jutrajni, ni prav pa ni narobe. Ampak na koncu je stvar motivacija, enostavno sem pripravljen tok in tok žrtvovati, tok in tok delati in nekako se ne zmatram. To pa je, če je kdo prebral kakšno knjigo o uspešnih ljudeh, je ena skupni imenovalec in to je, da uspešni ljudje v splošnem ne prihajajo do izčrpavanja, ali kaj podobnega, ker enostavno se ne zmatrajo z delom. In nekaj podobnega pri sebi opažam. Kaj pomeni, da jaz lahko delam 12 ur, cel teden po 12 ur, pa ne bom zmatran. Ok, ne bo isto seveda v koncu delovnika, tako da to mi nekako gre, drugačno načrtovanje je ključno. Paretovo pravilo definitivno 80-20, ker pomeni, da to delam na tedenski ravni, pa še kje vmes, da recimo spisek mojih teskov je konstantno velik, ne vem, 50 teskov in konstantno jih vsakeč jih premeljam, ker pomeni, da skušam narediti samo najbolj učinkovite, najbolj pomembne stvari, ker vem, da vseh teskov nikoli ne bom opravil. Tako da to konstantno delam in pa potem se skušam tega držati, ampak tudi ta prokrastinacija pride vmes, pa kaj drugega, tako da ja, ne zanese, ampak se tukaj trudim biti čim boljši. Dejmo se dotakniti ene trenutno najbolj uspešnih zgodb, ki se zelo veliko govori tudi v Sloveniji. In sicer ta je današnja tvoja podjetja, ki je prejela eno izmed največjih investicij v zadnjem času in sicer v višini 1,2 milijona evrov. Dej nam v bistvu prvo predstavo, kaj vi počnete, kaj je ta International, pa malo v bistvu zgodno, kako se je začel, kakšni so plani? Morda v splošnem ta je podjetje, ki je v bistvu tehnološko-softversko podjetje, hkrati pa prevajalsko, kar pomeni, da ta ima platformo, je platforma, ki združuje vse ključne prevajalske storitve, obenem pa imamo tudi nekaj takih zelo nišnih prevajalskih produktov. En izmed teh je Catapult, kjer omogočamo ljudem oziroma podjetjem, da prevajajo sami. Pravzaprav tukaj iz enačbe dajemo ven prevajalske agencije in omogočamo, da direktno ali prevajalci ali pa ljudje v podjetjih prevajajo za sebe, si gradijo svoj prevajalski spomin in pravzaprav so vedno bolj učinkoviti, vedno boljši. Drugače pa smo uspeli v veliki meri avtomatizirati procese, ki so drugače ročni, kar pomeni, da smo lahko veliko učinkovitejši, kar pomeni, da smo hitrejši, kar pomeni, da smo stroškovno učinkovitejši, s tem lahko cenejši, varnost je večja in podobno. Tako da rešili smo nekaj vrzeli na tem trgu, ki nam seveda omogočajo hitro rast, ker je v splošnem prevajanje je ena izmed industrij v današnjem svetu, kjer avtomatizacija skupaj z machine learningom dela ful hitro spremembo. In to je ta val avtomatizacije ruši in ogromno podjetij, ki se niso, ali pa posameznikov tudi, ki se niso sposobni prilagoditi, propadajo, medtem ko mi želimo ostati del, torej surfati ta val in ostati del tega. Ne? Tako da, kako pa je nastalo, pravzaprav zgodba je zanimiva, zelo na kratko, vse izhaja iz jezikov iz nautične šole, kjer je bil moj zdajšnji partner v podjetju en izmed nautičnih učiteljev in tako sva bila na eni kavi, kjer sem pravzaprav dal ponudbo, da glede to, da je on sinolog po izobrazbi, da bi glede to, da imamo infrastrukturo za učenje po Sloveniji, kaj če bi on odprl jezikovno šolo in sva potem skupaj odprl jezikovno šolo, ki je zdaj pravzaprav največja jezikovna šola pri nas v Sloveniji. No, iz tega je pa izšla pravzaprav ideja za prevode, ker smo takrat začeli dobivati prvo povpraševanje za prevode. Najprej smo imeli klasično agencijo, kjer smo videli, da pravzaprav je to samo krvavi ocean, samo tekmovanje s ceno. Dokaj nismo pa začeli zlagati Lego kocke, predvsem tehnološke, tehnične in ugotovili, da lahko z malo drugačnim poslovnim modelom pa s tehnologijo
naredimo stvar konkretno bolje in šla iz koraka v korak. Največja pravzaprav napaka, ki sem jo naredila, da nisem na začetku oba 100% involvirana. Jaz sem vodil neko drugo podjetje, takrat sem insolventno, pravzaprav mojega očeta, ki je takrat ob prevzemu imelo 100 zaposlenih, pa sem mogel sam skoraj da ena na ena odpustiti več kot 50 ljudi in podobno, no. Torej bilo je res zahtevno. Tako da jaz tam sem tam dobil konkretno izkušnjo iz instrumentnih postopkov, ampak v mestnem času je Taja nekako stagnirala. Matija je bil pa direktor jezikovne šole. Potem pa, ko sva oba prišla na Tajo, ko sva videla, da je to res, res priložnost, sva zelo hitro zagotovila seed investicijo v višini 200 tisoč, medtem ko lani oktobra smo zaprli še za 1,2 milijona, ker je skupaj 1,4 milijona investicije za zdaj v Tajo in dosegamo hitro rast. Da imamo že 30 zaposlenih, od tega je 5 tujcev, ostali Slovenci, ampak večina rasti tudi bo v UK in v Zahodnji Evropi. Dela se malo dotakniti, in vem, da je dosti, dobiš to vprašanje, Google Translate je že zelo napreden, ampak vi ste pa še brat. Da nam malo predstav, kaj so vaše prednosti, ker ste dejansko res pometli s konkurencem. Zdaj, Google Translate je ena izmed nevronskih mrež, ki obstajajo. Nevronskih mrež je več, so tudi zelo popularne, naprimer Amazon ima svojo, Facebook, Yandex, Baidu, Kitajci imajo svojo, tako naprej, DeepL je en izmed znanih evropskih. Ampak v vsakem primeru je tako, da te nevronske mreže pravzaprav vplivajo na cel trg kot celoto, ker pomeni, da trg prevodov splošnem rastnim bo rastel vedno hitreje, trenutno raste navadni prevodi 6% letno, medtem ko strojni prevodi pa 30% letno. To pomeni, da vedno več vsebin bo lokaliziranih in ravno to bo jo strojni prevodi omogočen. In to je ta vala avtomatizacije, o katerem sem prej razlagal. Mi vidimo vse te produkte, kot je Google Translate, samo kot partnerje. To niso naši nasprotniki. Pravzaprav tudi mi, kar nudimo ta machine translation as a professional service, gre za to, da machine translation kontakt ni dovolj. Eno je problem same kvalitete, potem pa gre za to, da recimo podjetje si lahko zgradi svojo nevronsko mrežo, svoj strojni prevod, potem doda svojo knjižnico, translation memory, torej prevajalskega spomina in tako naprej. Potem pa gre še za povezane storitve, ki tukaj pridejo. Tako da sam strojni prevod ima izredno omejene možnosti, kaj lahko, seveda, če ti pišeš en e-mail svoji babici v Argentino, to ni problem, boš uporabil Google Translate, ko govoriš ti o profesionalnih storitvah, ker pa je večina trga rabil profesionalne storitve, pa rabiš nekoga, ki bo to medijeral in celo zgradil knjižnico za tebe posebej. Tako da mi kombiniramo različne nevronske mreže poleg svoje in potem pa za podjetja tudi zgradimo custom nevronske mreže, če imajo oni dovolj knjižnico in kombiniramo z našo. Wow, super. Deva se dotaknem, prej si že omenil eno zbi tvojih izjemnih izkušenj z sebe, da si se jaz zelo spoznal hitro z insolventnostjo oziroma insolvenčnimi podjetji, kjer so v bistvu res mogli narediti kar veliko delo in se pogovarjati s 50 zaposlenimi in v bistvu konsolidirati na nek način. Daj mi predstav, kako bi rekel, da se je recimo tvoj stil vodenja spremenil tekom tvoje karijere? Prošel si, da si vodil manjše podjetja, potem si se kar naenkrat srečil s podjetjem, kjer si imel ena na ena s 50 zaposlenimi, in zdaj vodiš zelo, zelo izjemno uspešno podjetje, ki ima zelo veliko prihodnost. Daj nam malo piš, kako se je recimo tvoj stil pa svoj vodenja spremenil. Ja, predvsem verjetno tako, kot se je z odraščanjem spreminja, da je šel iz malo mehkejšega v malo bolj trdega, predvsem trda koža, kar pomeni, da s časom sem razvil vedno višjo toleranco do stresa in to tudi zdaj opažam, da stvari, ki marsikoga razburijo ali pa marsikoga vržejo iz tira, mene ne, tako da to je bila glavna razlika pravzaprav in tudi ta z to delniško družbo elektroservisi mi je dala eno veliko izkušnjo. Tam, na primer, to ni bilo samo to, da imaš ti kulturo na psu, ker ljudje ne vejo, bojo dobili naslednje plače, ali pa imaš si že v zamudih s plačami in ti jih moš hkrati motivirati. To je tako, da ti dobivaš grožnje dobaviteljev, je to en personalne grožnje in tako naprej. Zelo konkretne stvari se dogajajo, ko je nekrat podjetje insolventno, hkrati pa moraš ti, če hočeš rešiti podjetje, motivirati zaposlene, pripričati druge dobavitelje, da se dobijo s tabo in tako naprej. Tako da to mi je dalo res veliko in to je pravzaprav vplivalo konkretno na moje vodenje, da ko se zdaj zgodi nekaj negativnega ali pa konkretno negativnega,
sploh moje čustva nekako ne odreagirajo, ker mi da eno veliko prednost, da se je ta racio del mene konkretno bolj razvil kot čustveni del in se mi zdi tudi izjemno, pravzaprav v poslu veliko pomembnejši in da njemu veliko večjo prednost, kako čustveni del. Seveda, če kombiniraš to s timom, ki ima ta čustveni del, ki se vedno potreben, kot je nekaj intuicija pri gradni kulture podjetja in tako je čustveni del izredno pomemben, tako da tukaj moram podariti, da sva super kombinacija z mojim partnerjem, trenutno Matijo Kovačem v Taji in po jezikovni akademiji super in pa tudi z ostalimi zaposlenimi v Taji, kjer jaz po mojem dan več racijo dela na tem, kot kdo drug, pa več tega empatičnega ali pa morda čustvenega dela. Malo sva se v bistvu že dotaknila tega, pa me zelo zanima tvoj pogled. Zdaj, časi se zelo hitro spreminjajo, zelo smo opeti digitalizacije, ki zelo hitro naprej res praktično smo s pandemijo pohitrili in pospešali ogromen postopkov. Pa me zanima tvoje mnenje, kaj bi pa rekel, da je danes za nekega vodja oziroma direktorja, ki vodi podjetje, pomembno, kakšne lastnosti mora imeti? Ja, torej na faktu smo se učili, da obstajajo različni tipi vodi, od avtokratskega do empatičnega in tako naprej. Jaz mislim, da je čas pokazal točno, kakšni vodi so danes spremljivi in kakšni ne. Torej, govorimo o tem, da nove generacije z generacijo Y in dalje ne dovoljujejo več v veliki večini avtoritarnih vodij. Ker pomeni, da vodje, kot so včasih bili, ki vodijo zelo vertikalno strukturo in enotno odločanje, enostavno imajo v tem spremenjujočem okolju ogromno setback, to pomeni, da so veliko počasnejši. Ker pomeni, da danes prihaja v spredje torej empatični vodje, vodje, ki vodijo z zgledom, tehnični vodje, torej strokovni vodje in podobno, ker nove generacije to zahtevajo. In te so sposobni res narediti time z pozitivno kulturo, timi, ki so zelo agilni, ki lahko ta vrednoto skupnosti naredijo, da se ljudje res počutijo pripadni, medtem ko avtoritarni vodje tega ne morejo. In po mojem te, zdaj, če nima nekega res dobrega poslovnega modela ali pa nekega monopola, oligopola, ne morejo uspeti. Se čistim in ostavim. Se mi zdi, da tudi v Sloveniji se čuti ta nek nov pridih, po mojem mnenju, da če dalje več takih tehnologodobnih vodij, ki se zavedajo, da se treba povezati, ki se ne počutijo tako ogroženi in v bistvu zelo odpirajo vrata pa sprejemajo različno mišljenje. Dejva se zdaj po drugi strani pa dotakniti ekip. Ti si že kar nekaj ekip v vodu, kar nekaj ekip si postavljen, tudi zemaš izjemno ekipo v Taji, oziroma Mata v Taji. Pa me zanima, kaj bo pa recimo vama pomembno, oziroma tebi, ko sta sestavljala ekipo, kaj si iskal, kakšne lastnosti? Torej, na začetku se tako malo viš, pa je bilo pa hitro jasno in postavil sem eno ključno pravilo in to je bilo, da je več kot 50% ali recimo 60% pomemben culture fit, to pomeni, da nekdo paše v ekipo, 40% pa dejansko znanje, ker pomeni, da smo skozi proces zaposlovanja pravzaprav odklonili nekaj izjemnih ljudi, ki bi nam dali ali v developerskem smislu ali v izkušnjah in tako naprej ogromno, ampak zdaj vidim, no, ko je res ta ekipa ta izredno homogena in res diha skupaj in lahko reši pravzaprav katerkoli problem, da je bila to pravilno odločitev. To pomeni, da vsaj za sebe ali pa za danes ocenjujem, da je culture fit pomembnejši od znanja. Znanja se priučijo, če pa nekdo ni culture fit, pa bo lahko zbijal moralo ali pa celo rušil vrednote, ki si jih postavil v podjetju. Zdaj pa se ostaknem, ki me zelo zanima, tudi Američani temu dosti pravijo, da aha moment. Kaj bi pa rekel, da je bilo v tvoji karieri nek tak trenutek, ker si se pa zavedel, da pa jaz hočem biti to podjetnik, jaz pa, oziroma, je bil kakšen tak projekt, ki se je začel, je bila ta kavica z Matijo, ki ste imela, ki si rekel, wow, jaz pa hočem to nadaljevati, jaz vem, da bo to izjemna zgodba. Zdaj, da bi rad bil podjetnik, to je bilo že zelo zgodaj vidno, morda tudi so neke stopinje mojega očeta, ki je bil tudi podjetnik in sem nekaj to želim biti. Mislim, da če je kdo bral kakšne moške knjige, kot je The Rational Man ali pa The Way of a Superior Man, tako je meni zelo ljube knjige, govori o tem, da je podjetniška pot taka zelo maskulativna domena. To ne pomeni moška, ampak taka maskulativna alfa domena. In je to res nek tak vrhunec, ki ga lahko po mojem karjerno dosežeš. Torej, kdorkoli
je tak moški ali ženska, oziroma da ima to maskulativno domeno, jaz mislim, da je podjetništvo prava pot in ti da res eno tako močno izkušnjo, s katere pride zelo strma učna krivulja, ker je to zelo težko, greš vedno močno van iz cono obdobja. Kot drugo pa ima lahko zelo velik reward, ne samo v smislu denarja, high risk, high gain, ampak tudi v smislu svobode časa. Takrat se mi zdi, si ti zares svoboden, ti si samo določaš, kdaj boš delal, kdaj ne. Na koncu praviloma sicer več delaš, ampak podjetništvo mi je bilo v tem smislu vedno blizu. Je pa tako, da je težko, no? Ker moraš kar nekaj sreče vedno povezano s tem. Koga srečaš, kdaj srečaš. Malo se kateri človek, ki sem ga spoznal, so obogateli na take hecne načine ali pa jim ne bi dal, ne bi v njih investiral nič, v smislu njihovega znanja in sposobnosti, ampak vedno je nekaj sreče v podjetništvu. Se zanimljajo, ne? Ker nekaj globalnih podjetij, ki mogoče, ali pa zgodb o uspehu, ki mogoče na začetku niso kazali potencijal, pa so se pa kaj zgodile. Ja. Zdaj, omenil si, da ti tudi zelo veliko lagaš vase. Ne samo, da prebereš veliko knjig, tudi naredil si spit za nadzornika, tudi imaš recenzo za nepremičninskega agenta, pa me zanima, kaj so pa tvoje ljubši medije? So to knjige, ki največ znanja filtriraš oziroma pridobivaš? Ja, za zdaj še vedno knjige. Zaveda se, da knjige malo zaostajajo v tej poplavi webinarjev, podcastov in podobno, ampak še vedno najrajše knjige. Knjiga se res poglobljeno in tudi sistematsko pač poglobi v neko temo. Medtem, ko so podcasti, po mojem mnenju, mečkam bolj površinski, sicer so super, tako da tudi kdaj podcast, ampak še vedno sem na knjige, jaz sem ugotovil, sem audio učenec, ne vizualni, tako da v bistvu so zame samo audio knjige in čez čas sem se naučil, da audio knjige berem skoraj med vsem, med telovadbo, med vožno, med sprehodom, med čemakoli. Tako da lahko spet ta osrednja moja tema učinkovitost, takrat vidim to dvojno učinkovitost in se mi je res super. Berem knjigo in hkrati telovadim. Daj mi povej, ker vem, da ti imaš, da bojo poslušalci bolj, da ti, ki govoriš, da bereš knjige, to ni 5 knjig na leto, ampak je to bolj... 50. 50. Ja, super. Ful dobro. Zdaj, ti si tudi mentor, ne samo startup, ampak tudi drugim podjetjem, pa me zanima, a imaš tudi ti kakšnega mentorja oziroma si imel kakšnega mentorja? Koliko se ti zdi dejansko to pomembno? Nažalost ne, nisem imel. Torej, to, eno je, ko sem jaz začenjal, takrat je bilo podjetništvo, se je dejansko imenovalo podjetništvo. Takrat, ko sem jaz začenjal, beseda startup v Sloveniji še ni bila stvar in te stvari niso bile tako razvite, kar pomeni, da tudi nisem vedel, na kaj sem, pač delal sem iz roko usta, ne? Tako da žal nisem imel mentorja, zdaj v zadnjem času sem sicer delal nekaj na tem, pa pravzaprav sem nekimi ljudmi tudi govoril. V vsakem primeru pa vidim, da ljudje, ki so imeli mentorje ali pa mladi, ki bi ga imeli, je to prva stvar, ki jim svetujem, da je mentor ti lahko preskoči toliko enih stopnic, ki jih drugače moraš sam odplezati, da si lahko veliko bolj učinkovit in rasteš hitreje. Pa še ona startup. Zdaj ti si tudi v komisiji, ki ocenjuješ startupe in pa tudi mentor, me zanima, kaj ti recimo opažaš, kakšni startupi prihajajo na površje, kakšni trende vidimo? Ok, trendi so itak taki sicer površinski. No, mislim, jaz sem malo razočaran nad startup sceno v Sloveniji, ne nad količino pa nad zanosom, ampak nad ambicioznostjo. Ko poslušam te startupe, se mi zdi, da omejuje jih ta slovenska mehna miselnost, ko se mi zdi ideja dobra ali pa ekipa dobra, potem pa predstavljajo poslovni model, kjer prvo leto načrtujejo 100 tisoč, drugo leto, ne vem, peto leto milijon evrov prihodkov, si rečem, kje je vaša ambicija. Ne? Torej, manjka nam malo te ameriške kulture, malo te kulture veličine in to po mojem izhaja iz našega naroda v splošnem. To je predvsem en trend, ki ga opažam. Torej, pa ideje so zelo različne. Vse gre proti SaaS-u, seveda, software as a service, nekaj na temo platform, marketplace in podobno. S tem, da seveda pač novi podjetniki prihajajo zelo naivnim pristopom, ker je v bistvu pravilno. Ne? Če ne bi bilo tega naivnega pristopa, niko ne bi nič probal novega. Ne? Ko nekdo reče, bo naredil nov marketplace, si jaz predstavljam v zadju, kaj pomeni postaviti marketplace, ker imaš enačbo dveh koncev. Ampak kar pa skušam vedno tem ljudem nikoli
kritizirati ali pa reči, da je ideja dobra ali slaba, samo jim pomagati odpirati neka vprašanja, ker doskrat, vsaj na začetku sem gledal, ko sem dal mnenje, sem morda čez čas videl, da moje mnenje ni bilo pravilno, da je ravno to, da nekdo čist izven zornega kota, v bistvu napačno razmišlja skozi to pot, pa pride do nekega pivota, ki je pravilno. Ful dobro, top. Kaj bi pa rekel, da če bi lahko nazaj v preteklost, je kakšna taka stvar, ki si bil, kakšen svet, ki si bi ga dal, a pa bi ti tako, bi kaj spremenil? Ja, definitivno ne bi šel v študentsko politiko. To je bila velika moja napaka, ne vem, kaj mi je bilo takrat. V glavnem, nekaj mi je potegeno vmes, imel sem čas v študentsko politiko, takrat smo zmagali volitve, smo imali rekordno večino, kot je kdaj zmagal šel v Ljubljani. Zasedel sem mesto predsednika, po pol leta videl, da se ne da popolnoma nič spremeniti, pravzaprav res sem bil zelo razočaran, so se celo neke medijske stvari začele, sem tako odstopil, sem neko brez veze. In sem ugotovil, da politika v tem smislu ni zame, sploh ne kot frontman. In sem takrat še dodatno mi dal to validacijo, da so podjetja tisto, ki so meni blizu, ker imaš ekipo ljudi, ki gledajo v isto smer, ko si pa ti v politiki, imaš pa ekipo ljudi, ki lahko gledajo v različne smerije, pa ta dinamika popolnoma druga in ta je tuja. Pravzaprav in mi ni bilo všeč, zaradi tega sem zdaj v podjetništvu veliko bolj srečen. Pa bi šel še ne, v kakšno vlogo, v kakšno politiko? Ne, daljše tega, sploh pa ne kot frontman. Ne. Povezava z državo, poslovanje in tako naprej, v vsakem primeru super, front pa me ni slučajno zanima. In predvsem sem ugotovil, da morda nisem toliko dober v tem. Dvomim. Se hecem. Pejva še malo na prihodnost in na tajo. Zdaj vem, da dobil ste lepo investicijo, lahko se šerte. Kaj so pa plani za ta razen? Kjer je treba vstopati? Želite vstopati? Plani so veliki, torej zdaj smo že vstopili, oziroma smo v procesu vstopanja UK trg, oziroma stvari v prevodih so tako prepletene, da pravzaprav vstopamo hkrati na cel zahodni trg. Recimo primer je, da mi vstopimo v stik z neko angleškim podjetjem, ki rabi prevode za neke svoje procese in hitro ugotovimo, da so oni samo podružnica nekega ameriškega ali francoskega podjetja in kar naenkrat se začnemo pogovarjati zelo, zelo mednarodno. Tako da primarno je naš trg ciljni zahod. Gre namreč za to, da US kot največji trg za prevode, več kot 50% vsega denarja na svetu za prevode izhaja iz Združenih držav, gre za to, da so eni največjih izvoznikov in kot tak, kot izvoznik potrebuješ tudi prevajati. Tako je druga, zatem je Evropa, vse ostalo pa peša, seveda Kitajska rasta, ampak je manj zanimiva, tako da mi se bomo fokusirali predvsem na najrazvitejši del sveta, to je pa zahod. Zdaj, kakor tebe poznam, vem, da si ti tudi zelo odprt in tudi rad potuješ, raziskuješ nove stvari, si tudi član Rotary kluba. Koliko je danes po tvojem mnenju pomembno za nekega mladega podjetnika, da se odšlanuje v ta razna poslovna združenja, pa da gremo tu in da spozna svet, da vidi, da je več kot samo Slovenija? Po mojem celo najpomembneje, če je kdo bral knjigo Prebojniki, ta knjiga dokazuje, da nisi ti sam vladar svoje usode, ampak da te okolje definira, dosti bolj kot misliš. Ker pomeni, da če velja teza, da te okolje definira, pomeni, da sploh ni odvisno od tebe uspešno, a ne, ampak okolje. Pomeni, da Slovenija za podjetništvo morda ni najboljše okolje v primerjavi z določenimi drugimi državami, kar pomeni, da definitivno bi svetoval vsakmu, da najprej preizkusi drugo okolje, predvsem pa si da to v podzavest, da je okolje pomembnejše, kot se mu zdi, kar pomeni, da če hočeš res hitro uspeti, pa da si res ambiciozen, zamenja okolje. Ali pa še celo drugače, če si ugotovil, da si večkrat neuspešen, ne to, da spremeniš, kaj delaš, morda razmišljaj o tem, da spremeniš okolje. Kaj bi pa še bil, recimo, tvoj nasvet, glede teh, imamo ogromno nekih poslovnih združenj, tudi ti si član katerih, kako se tega vlad, imamo Amcham, imamo Rotary klub, ki je še nekaj bolj prestižen v tem združenju menedžer, Slovenijan biznis, katerega član ste tudi bil stajal, kaj bi recimo bil en tak tvoj nasvet, a gremo vse, a se odločimo samo za enega? Odvisno po mojem predvsem od posameznika ali pa od ljudi, ki so znotraj podjetja. Namreč, če si ti, nekdo lahko od enega poslovnega združenja dobi veliko, če je proaktiven, če se tam res povezuje in podobno. In v vseh teh združenjih je vedno daj dam. Če si ga pravi nekaj dati, boš dobil tudi nazaj. Eno je direktno od organizacije ali pa do članov samih. Tako da,
če si ti introvertiran človek, ki priješ na nek dogodek, pa ne boš kaj naredil, je pravzaprav brez vezi, da si član, ki je dogodek izdružen, ne boš nič dobo. Moraš vse si sam zagotoviti, nič ne bo samo po sebi dano. Tako da moja izkušnja s tem izdruženjem je mešana, pravzaprav ne da bi veliko posla, dobili spoznal sem veliko ljudi, posla ne veliko, zdaj bom videl, kako je tujini. No. Člani smo se več združen v UK-u, tako da če je tam kakšna razlika, to bom pa lahko šele kasneje poročil. Super, gospodina. Dajme se še malo dotakniti, že prej si omenil, da zelo dobro obladaš stres pa svoj IQ, kaj so po kakšni načini, ko recimo prideš malo do stres, kaj počneš? Ja, moj glavni destresor je to, da težavo dejansko rešim. Primer imam recimo petek popoldan, pa nedelja zvečer. Če v petek popoldan recimo imamo nekaj ogromno enih stresnih zadev, in če bom jaz vikend si vzel prost in bom počival, bom v nedeljo zvečer nesproščen. Pravzaprav, tudi v temu, da bom počival cel vikend, sem gotovo pri sebi, bom v nedeljo zvečer recimo nervozen, ker vem, da moram v ponedeljek to nadaljevati. Če bom si povzel cel vikend, bom cel vikend delal na planih, kako bom te zadeve rešil ali pa celo nekaj stvari že rešil, bom kljub temu, da delam v nedeljo zvečer veliko bolj sproščen. Kar pomeni, da mi delo pravzaprav v tem smislu prenaša pa reševanje dejanskih izzivov, prinaša večjo sprostitev kot naprimer šport ali kaj drugega, ker je zelo običajno pri ljudeh, ampak tak sem jaz, to je to. Večina ljudi, recimo se čez sport, meditacijo in nekaj takega, jaz sem to poizkusil in pri meni to ne deluje. Šport me ne sprošča, meditacija me ne sprošča, sprošča me dejansko delo in reševanje izzivov. Ok, ja, včasih imam kakšen hrano kot comfort food, to poznam in pol. To malo si. Ja, kako sem nervozen, morda kaj več pojem kot sicer, drugač pa drugega pa ne. Dobro, mislim, da imamo vsi jak comfort food. Ja. Eni ljudje ne morajo jesti, ko so nervozni. Da se mi zdi, da je onim bolje, ko se mi zdijo. Jaz pa zveseljam. Prema še malo se dotaknem pandemije. In sicer, mislim, da je bil 15. marec, ko smo dejansko šli v zaprtje. Pa me zanima, kaj je bila tvoja prva reakcija? Kako ste se vi odzvali? Nam je izredno pozitivno prišla naša kultura. Namreč pred pandemijo smo mi že imeli popolnoma liberalno kulturo. V tem smislu pravzaprav vsak zaposlenik, ki je prišel, je dobil takojšna navodila v narekovaju, da ni pomembno, kje dela, ni pomembno, kdaj dela, pomembno je samo odgovornost do ciljev in denar. Ker pomeni, da pravzaprav vsi ljudje, vsi zaposleni, ki so prihajali v pisarno, so prihajali samo zato, ki jim je bilo to všeč, ker so pogrešali ta stik sodelavci, iti na malico skupaj, se pohecati, to dinamiko. Drugače pa, to pomeni, da se nam pravzaprav ni nič spremenilo. Tudi tehnično smo mi, pravzaprav vse imamo v oblaku, iz kjerkoli, kadarkoli lahko delaš. In v tem smislu pandemija na nas ni vplivala niti odstotek. Vplivala je seveda na naše kupce, ki so mednarodna podjetja, mednarodno promet za marsikatero branžo je bil zelo ohromljen, projekti so bili odpovedani, tako da je to vplivalo na našo rast negativno, ampak ne pa toliko, kot bi človek pričakoval, tako da moram reči, da pandemija na našo storitveno dejavnost, softversko dejavnost, ni tako grozna kot za kakšne druge dejavnosti. Kako pa ti gleda zdaj? Omenil si že, da ste vzpostavili zelo, zelo dobro kulturo v podjetju in to je ponovat zelo, zelo težko. Pa me zanima, kako ti gre zdaj na ta v bistvu hibridno delo doma, kjer bo ogromen novi zaposlenik. Zdaj, po eni strani je pandemija naredila to, da lahko iščemo talente po celem svetu, po drugi strani bo pa zdaj že vsak nov zaposlenik kak pričakoval delo doma. Kako gledaš ti na to? Jaz nisem velik zagovornik v splošnem, kljub tej kulturi, ki jo imamo v podjetju, ki je zelo liberalna in svobodna, nisem velik zagovornik dela od doma, v smislu, da kljub temu, da se sliši malo kontradiktorno, ta telesni stik, kemija, je dejansko toliko pomembna. Zdaj, naprimer, ravno dva tedna nazaj smo imeli s celo ekipo združenja, ker smo še celo ekipo v Bohem za en teden in te tujci, s katerimi delamo, so vsi rekli, da je koliko neverjetno so se bolj povezali z ekipo, koliko bolj motivirani so, kako je prenos na nebo hitrejši, ko smo delali skupaj v živo. Kljub temu, da smo pol leta predelali remote, pa pravzaprav smo lahko vse se pogovarjali enostavno ni isto. Kar pomeni, da za reševanje težkih problemov, za brainstorminge, za
resen prenos znanja za neko interakcijo je uživo, nič ne parira delo uživo. Ker pomeni, da je nujno hibriden model, ker pomeni, da 100% delo od doma ga jaz definitivno ne podpiram, razen za neke res izjemne primere, ker ne verjamem, da lahko res tesno kulturo z vsemi temi prednotami zgrediš nadaljavo. Enostavno smo ljudje, ki rabimo se videti, rabimo skupaj spiti kavo, se pohecati, rabimo imeti neke rituale ali pa karkoli takega, kar je nadaljavo zelo težko. Se strinjam, tudi študije so delale, da dejansko ta kreativnost zelo upade, če se držimo samo tega dela nadaljavnika. Te skupni sestanki, ki imamo brainstorming, ki iščemo nove poslovne modele, inovacije, so dejansko res zelo pomembni, mora biti fizično visoko, skupaj si omenil. Dajmo se še malo dotakniti, kaj bi pa rekel, da je dejansko bil nek tak projekt, ki je tebe instalil v podjetniške vode. Zdaj, ti si imel en zelo velik uspeh in to je nautična šola, nautični tečaj.si, ki je bila ena največjih nautičnih šol v regiji. A je bil to tisti projekt, ki bi rekel, da te dejansko instalil, pa si pa rekel, hočem iti v podjetništvo, še več hočem. Ne, pravzaprav ni bil en projekt, vsak projekt je bil zase, ker sem pa predvsem ugotovil, malo sem imel težavo, da tako kot je v filmu Yes Man, da sem prečkrat rekel ja, ko je pošla neka ideja, sem jaz hitro rekel ja, gremo gas, gremo narediti in to je to just do it, a ne Nike. In kaj sem ugotovil, da sem prevečkrat zapadel v tako imenovane obrtniške projekte, ker pomeni, da projekte, ki niso scalable. To je bilo z marketinško agencijo, potem za nautično šolo, ker sem kasneje sicer hotel narediti pivot v nekaj bolj scalable, ampak je bil pravzaprav nemogoče, tam je bila zakonodaja, ker je vsaki državi drugačen, tako naprej, da je nek SAS narediš, pa nekaj podobnega, je to izredno težko. In isto je bilo pravzaprav iz jezikovno šolo, pa nekaj drugih poskusov je bilo vmes. In nekaj, kar sem se v neki fazi odločil, je, da ne bom več se kamitev v kakšenkoli projekt, ki ni resno skalabilen, kar pomeni, da odrežem vse te obrtniške projekte in ta je pravzaprav prvi projekt, ki vidim to resno možnost velike rasti, ker v bistvu you only need to make it once, kar pomeni, da je škoda dajati energijo v neke srednje projekte, raje vsaj energijo sem, in tukaj imamo resne cilje, da pridemo do unicorn podjetja. Zdaj, v Sloveniji smo že imeli en unicorn, čeprav teoretično niso bilocirani, rečko ni bilociran v Sloveniji, tako da tukaj imamo različne debate. Ja. Pa me zanima, kakšen je občutek, ko se pogovarja z investitorjem, zdaj se tudi v vlogi VC-ja, gremo to svečki VC-si sklad, pa me zanima, kakšen je občutek, ko podjetnik dejansko dobiš 1,2 milijona. To ne malo piš, kako spolj zgleda to? Ja, občutek je dvoplasten. Eno je, ponavadi, ko podjetnik išče denar, je brez denarja. Ker pomeni, da tudi mi smo bili na taki fazi, ker pomeni, da komaj čakaš, da dobiš denar, da se ti ta likvidnost sprostira. Ne? Čim likvidnost je kot kisik, to pomeni, da ne izplačuješ redno plač, pa ne poravnavaš obveznosti, ker ti povzroča kupico težav, kupico dodatnega dela. Tako da to je, ko pa enkrat denar dobiš, kar enkrat dobiš občutek, da je denar raised ali pa dobiti, to bi se najlažje. Potem pa priješ v drug del, ko moraš s tem denarjem nekaj dejansko narediti in dokazati svojo hipotezo. Tako da je bittersweet. To pomeni, da rešil si en problem, pa si se naredil novega. Smisel, da moraš s tem, zdaj pa pokaži, kaj imaš, ne? Zdaj pa pokaži, kaj znaš. Tako da zdaj smo mi na tem. Pravzaprav moramo dokazati, da lahko s tem denarjem naredimo, karkoli je že naš cilj. Torej, naš cilj je pravzaprav prijeti do naslednje runde. To podjetje bi sicer lahko zapeljali v smer, da bi bilo profitabilno in bi raslo naprej, ampak smo veliko bolj ambiciozni kot to, bi rasli hitreje, predvsem, ker je največji nasprotnik vsakega startupa čas. To je pa res, ja. Zelo zgodaj se povedal. Ne na naše predstavo, da bi poslušalci razumeli, ta v bistvu potek, ko podjetje išče sredstva, kako to gleda, kako se pogajaš, ne vem, koliko časa je to prva stran, da ste dejansko potem od prvega sestanka do dejanskega prejema investicije? Nam je to ratalo drugače rekordno hitro, mislim, da so tam povprečen čas, okrog pol leta, ampak nam je pravzaprav do dogovora smo ravali približno 2 meseca, res pa je, da smo me zadevo več ali manj definirano. Malo gre za srečo, kakšen je meč med investitorjem pa tem, ki išče pa startupom.
Drugače pa, če imaš ti dejansko odgovore na vprašanja, da so zadeve pijejo vodo, pa te nekdo nekaj vpraša, pa da se zadeve povezujejo, da so finance nekako skladne za idejo, pa ideja z timom, potem gre to nekako hitro in tudi za VC-ja no-brainer. Ker VC, mislim, moja izkušnja je taka, da VC investirajo v toliko različnih branž, da pravzaprav ne morejo poznati vsega. In pravzaprav veliko se zanašajo na ekipo, pa veliko se na to kemijo, ki je veliko se zanašajo na neko logiko stvari, ki je predstavljena. Ne? In ko so tebi predstavljene finance, pa so ti predstavljene poslovna ideja, ko ti gledaš in če ne najdeš, zdaj, če se postavljamo logo visija, če oni ne najdejo neki diskrepanc med predstavljeno zgodbo, bojo zgodbi zaupali. Čim najdejo eno lukno, ko je neka neskladnost med eno pa drugo informacijo, ki je podjetnik da, začnejo dvomati. Ne? Tako da nekako je nam to uspelo, da smo predstavili zgodbo brez teh diskrepanc, da je dejansko pilo vodo in zaupanje se hitro sposabljamo, da držimo še danes. Kaj bi pa rekel, da so trenutno ti, ko vodiš to podjetje, skupaj s partnerjem, da so pa vajeni recimo največji izzivi, ki se soočate? Zdaj vi morate, oziroma imate izjemno rast, zelo veliko rast. Kaj so izzivi? Pridobivanje kadra, to vstop na tuje trge? Ja, kombinacija. Definitivno je v zadnjem obdobju pridobivanje kadra in še vedno je, predvsem, kot vsi vemo, developerski kadr je izredno težko dobiti v splošnem. Kadr, ki ga je pa še teže dobiti kot developeri, ne glede na to, kakšen developer je pa marketinški growth kadr. Torej kadr, kjer torej ljudje, ki znajo res, pa imajo izkušnje z uporabo najmodernejših marketinških prijemov in orodij, teh je pa zelo malo, tudi tisti, ki so, pogosto grejo v neke freelance zgodbe in tako delajo, tako da to bi rekel je največji primanjkljaj na trgu. To pomeni morda tudi tak karierni hint za koga, ki se išče. Torej, govorimo o growth hackerjih, tega tako manjka, da jim manjka tudi na to. Pomeni, da s tem se definitivno razvoj bi radi, da bi šel 500% hitreje kot gre. Trenutno imamo 6 developerjev, pa bi jih rabili 20, to je vedno tako. Potem pa sam growth bi pa radi, torej growth userjev in je pa vedno premehan. Ko si ti enkrat ambiciozno bi rad, vedno hitreje. To pa poznam, ja. Pejmo še malo na tvoje osebno življenje, da te še malo spoznamo. Spravo, omenil si že, da si zelo strasten bralec, veliko knjig prebereš. Kaj pa bi rekel, da so recimo najboljše tematike, rad bereš te knjige, ki so o novih tehnologijah, o vodenju, kakšne knjige te najbolj zanimajo? Ja, nekako mešanica znanstvenih knjig in pa ravno te knjige o rasti in o vodenju, torej ne berem leposlovja, to se mi zdi hudo neučinkovito, to je stvar moja osebnosti ponovno, torej namesto leposlovja raje pogledam film, kar pa se tiče knjig, pa skoraj izključno knjige, ki so vezane na leadership, na osebnostno rast in pa na znanost splošno, to pomeni zelo rad berem o vesolju, o različnih znanstvenih disciplinah, tako da nekako ta kombinacija, ali pa o ekonomiji tudi, o makroekonomiji. To je, tist del je pa za sprostitev osebnost naraste pa dejansko za mako uporabno vrednost. Zdaj, prej si že izpostavil par knjig, pa me zanima, kjer je pa kakšna ta, ki ti ostala zelo spomina, ki bi jo priporočil? En izmed zadnjih, ki sem jih prebral, bi definitivno priporočil predvsem prodajnemu kadru. V prodaji sem prebral veliko, Challenger Sale Like Crazy, teda. Ampak, naprimer, knjiga Never Split the Difference mi je bila pravzaprav izjemna knjiga, ker sem pa prav nekaj knjig o pogajanji, kot je Getting to Yes, tako naprej, ampak tam je bila res drugačna in dobra. In to bi priporočil vsem, predvsem pa tistim, ki so v prodaji. Ker prodajniki redno, mislim, berejo knjige o prodaji, redko pa kaj drugega izberejo. Tako da ta knjiga ti da res veliko orodij, ki so tudi v prodajni smislu dobre. Tako da Never Split the Difference. Super, bomo delili med poslušalce. Kaj bi pa rekel, da je pa recimo tvoja ljubša hrana, ki so že prej malo izpostavili ta comfort food, kam se zatečeš? Tradicionalna hrana najbolj. Torej, ne premika me, če mi daš na izbiro Mišelinovo zvezdico, ali pa kaj ne res tradicionalni dunajski zrezek, bom vedno spravil dunajski zrezek. Pa pražen krompir, to je to. Tradicionalna hrana, da je še malo mastno, to je to. Verjetno je to del indoktrinacije, ko si mlajši, ampak čez to vidim, da nikoli ne bom prišel. Super, jaz sem pa krvavice fena. No. Kaj bi pa rekel, da so tvoje ljubše aplikacije, ki jih uporabiš?
Ko uporabljam toliko aplikacij, da je noro, predvsem je preveč aplikacij, to je prva stvar, ki me moti, drugače pa predvsem spletno bančništvo, to mi je top, to pomeni Revolut in podobno. Čudi me, da se to še hitreje ne razvija kot vse, zakaj imajo ljudje še osebne banke, ne vem. Jaz imam banko samo zato, ker imam še en kredit dodatno, drugače bi vse banke bi kar odpikal, bi samo še Revolut na primer uporabljal, tako da to bi definitivno izpostavil. Kaj pa za knjige? Kjera je ta aplikacija, ki bi jo predlagal? A ja, drugače, tako audio pa uporabljam, ker berem audio knjige, drugače pa res top app, ki sem ga pa dolg časa uporabljal, pa Blinkist. Blinkist, ja. Če poznaš, torej povzetke knjig. Predvsem je zanimivo, torej jaz kombinacijo uporabljam audio, kadar želim celo knjigo prebrati, včasih pa, ko nimaš časa, ne vem, recimo, pride blockchain tehnologija, nisi to notar o tem in reči, ne bom zdaj bral celi knjige o blockchainu in samo greš na Blinkist in si prebereš par izsekov knjig. Blinkist ima po 20 minut knjigo, povzetek, s tem, da je povzetek dejansko narejen po poglavju. Vsako poglavje je pozamen na eni strani in v 20 minutah ti dobiš point ene knjige. In tam je res super in subscription že leta. Najljubša serija. Ja, tukaj pa spet malo kontradiktorno, je pa malo te zgleda politike ostalo, meni je pa House of Cards. Zelo dobro, poznam. Ja, in tam noter dobro predstavi to razliko, da greš money path ali pa power path v življenju, a ne? Jaz sem se zbral money path, ampak noter predstavi nekaj konkretnih prednosti, kaj pomeni, če imaš power, on takrat poveda, če podjetnik propade, bo brok še nekaj časa, bo rabo veliko, da se bo zgradil ponovno. On pa pravi, ko imaš enkrat moč, pa si brok, recimo, bankrotiraš, boš takoj se nazaj postavil, ker te bo moč takoj dvignila. Teda so različne prednosti denarja pa moči. Dobro. Zdaj, tvoj najljubši citat, ali pa eno od citatov, ki si ga izpostavil, je od Tesle, sicer človek je rojen do dela, trpi in se boli. Do tega ne počne, mora propasti. Da ne malo razloži, ko je zelo powerful. Ja, meni tudi. Torej, spet se bom navezal na eno knjigo Siddhartha. Gre pa za to, da gre za zgodbo nekom, ki išče smisel življenja in seveda smisel življenja marsikdo povezuje s hedonizmom, še celo Nelson Mandela opisuje o tem, da je ležanje na travi, čival na straži. Ampak jaz temu konkretno nasprotujem. Torej, resno verjamem in vidim, da je smisel življenja delo. In velja ta znan rek, the sweet end is sweet without the bitter, kar pomeni, da je del tega dela, mora biti ne skozi delo, ampak tudi trplenje. In skozi to delo in pravzaprav posledično trplenje pridejo potem te najslajši trenutki, da na iz hedonizma pravzaprav ne pride nič. Ko pomislimo na svoje dneve, ko smo žura pa whatever dela, ne, tiste zares nič ne izpolnjuje. Tist neka praznina ostane, nek spomin, ki je sicer je ta, kakor še mi je, kvečan ti pa pusti še vedno še večjo lukno, da bi rad še več tega, kakorkoli. Medtem kot delo, ki ti izpolnjuje, pa ki nekaj ustvarjaš, ti da pa največ. In tako da definitivno iz tega mi je ta rek odličen. Veš kaj, zdaj bi pa rad, če imate challenge in sicer toskrat, ki ima nas izjemne posameznike, tako, kaj si ti, vidimo vse lepe stvari, vidimo, da si že v bistvu naredil dva lepa exita, si kar nekaj podjetij postavil na noge, si svetovalec, mentor in imaš tudi zelo eno izmed najuspešnjših, pa zelo, zelo uspešnih zgodb v Sloveniji, se pravi Time International. Ne vidimo pa teh v bistvu neprespanih uči, izzivov, ki se dogajajo, 14-urnih delovnikov, tako da sem že prej izpostavil. A je kakšen tak izziv, ki bi ga radi ljudi od naših poslušalci, da dejansko res vidimo, da je za vsakim takim uspehom je res ogromno prehojenih izzivov pa mehnih zmag. Definitivno. V trenutnem obdobju bi definitivno rekel, da je to družina. In torej, jaz sem seveda srečno izven zakonsko skupnost, mehnega sina, dve leti pa pojma, kar pomeni, da če ne bi imel podpore svoje partnerice, Klare, po mojem načinu tega ne bi bilo možno. Pomeni, da mi imava eno tako zelo tradicionalno, bi skoraj da rekel, skupnost, kjer imava nekako naravno in zelo pomirjeno to delitev del urejeno, kljub temu, da živimo v svetu emancipacije, feminizma, celo enakopravnosti in podobno, so se mi odločili, da bova šla tako, da se jaz zelo močno fokusiram karierno, medtem, ko Klara mečkom bolj družinsko, kljub temu, da je na zelo dobro podjetniško žilico in sva s tem pomerjena, nam je to super in
ta podpora mi daje zelo veliko, pravzaprav, da je dom urejen in da se lahko jaz tukaj bolj fokusiram, brez tega je bilo zelo težko. In tudi tukaj vseeno me kdaj zanese in potem kdaj zanemaram družino in potem se moram konstantno upominjati, da pravzaprav je ta ravnotežje ključen del življenja. Ne? Da na koncu je družina le najpomembnejša. Ful dobro, top. Dej mi povej še, kaj so pa tvoje sinici za naprej? To pa je zdaj, teh je pa veliko. Torej, definitivno me ful me vleče, to, kar sem prej govoril v okolju, menjava okolja, kar pomeni, da in to pravzaprav mi taja delno omogoča, glede na to, da se ciljamo na zahodne trge, definitivno, da grem na zahod, da se preizkusim tam in da tudi taja tam gledim dalje in da seveda stavim, da vidimo eno uspešno zgodbo. Kot drugo pa mene dolgoročno zanima kupica drugih stvari, to pomeni, da serijski podjetnik bom sigurno ostal, ampak zanima me dinamika vodenja, management kot tak, leadership je meni izredno blizu, kar pomeni, da se bom tukaj odeslovo še in še, zato tudi licenca za nadzorne svete, ker me zanima vstop v svet nadzornikov, ker ocenjujem, da imam to znanje, ki bi lahko tam prispeval. Tako da najprej taja, potem pa kot naprimer ta motivacija trenutno moja je res visoka, kar pomeni, da primer imam recimo bivšega predsednika Trumpa, ki ga sicer prezeram, kar se tiče njegovih načel ali pa vrednot, ki jih predstavlja, ampak kot človek sebe vidim tazga, ko bom imel 80 let, tukaj ga občudujem. Torej, nekdo, ki je pri 80 letih tako agilen, tako motiviran, tazga vidim sebe. Tako podjeten, ja. Ali pa tako podjeten. Ja, top. Zdaj peva pa še do najpomembnejšega vprašanja in sicer mi imamo že kar lepo skupnost, poleg velikega števila mladih, tudi mladih podjetnikov, študentov, imamo tudi že kaj nekaj direktorjev in predsednikov uprav, ki nas poslušajo. Pa me zanima, kaj bi bila pa tvoja neka zaključna misel, ki bi ti delil z našimi poslušalci? Pravzaprav bi bile dve, ki sem jih že omenil. Če bi mogel nekomu reči, kaj je glavna formula za uspeh v podjetju v življenju, je z eno besedo ravnotežje. Kar pomeni, da ti lahko greš na eno stran, se zelo nagneš, pa na drugo stran, kot pri vožnji s kolesom. In to se dosti dogaja. Ne? Marsikateri uspešen človek ali pa športnik pride na mejo obsesije. Ne? To pomeni, da ti, ampak potem, če se ti ne vrneš nazaj v ravnotežje, boš padel in se konec. Ne? To pomeni, da definitivno, da ugotoviš, kaj je zelo ravnotežje, pa ga vzdržuješ. In kot drugo to, da se ne slepiš, da hedonizem nima, ne daje nobene resne dodane vrednosti in da te ne bo osrečil. Kar pomeni, da osrečilo te bo delo, ugotovi, kaj je to za tebe, kaj je to delo, ki te osrečuje in ga deli. Če tega ne delaš, seveda nekaj to delati in delati nekaj razumeti. Dobro. Najlepši hvala. Dragi poslušalci, še enkrat, z nami je bil Marko Kozjan, direktor podjetja Taja Translation Ltd. Serijski podjetnik, ustanovitelj večjih uspešnih zgodb, inovator, mentor, predavatelj, avtor 4 učbenikov in pa bomo rekel zelo, zelo izjemno oseba. Tako da Marko, še enkrat najlepša hvala. Hvala tebi, Marko. Spremljajte nas na vseh 13 kanalih, kot so Spotify, Apple, Google, Castbox in pa tudi YouTube, LinkedIn, Instagram in pa Facebook, kjer imamo že ogromno skupnost, kjer nas je preko 2000. Imamo pa tudi novo spletno stran beyondleadership.se. Se že veselimo vaših novih poslušanj in pa dogodivščin.